Ej, folk, jestem Żerial. Nie. Marko Żerial. Ej, Dominik i Boj, ty imaš enega izmed največjih YouTube kanalov v Sloveniji, ne? Ha, nisem vedel, če bo šlo v to smer, ko se rekel, enega izmed največjih, ampak ja, ja, res je. Ja, eden največjih, ki ustvarja v slovenščini, rečemo tak, ne? Ja, to je res, ja. Klemens Lakonja ima ne vem koliko, ne, recimo full, ampak on ima angliške pesme, ne, angliške priredbe in potem ima verjetno tudi full subscriberev. Pa imaš ljudi, ki ne bi nikoli pričakoval, neki ljudi, ki delajo za otroke, content imaš, ki imajo par milijonov. Subscriberjev, yeah. Pa take stvari. Pa po Sloveniji delajo, ne? Ja, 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 pa tudi ta Polenar Tactical, ki delajo neke videe z strelnim orožjem, imajo full subscriberjev, pa pač ne delajo v slovenščini. Sploh ne vem, če imajo kaj teksta v resnici oni. Mislim, če puške kažeš, ne rabiš lih neki kreativen bitno. Ne bi se strinjal, mislim, da moraš biti še vedno dober, da izpade stvar cool. Ne rabiš, daj ti mogoče lahko to začneš, začni delati te videe. Puškami? Ja, pa sam... Samo puške zraven. Ja, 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 sam to. Poš videl, koliko bojo gor šli cifre. Dejansko, to je zaprovat. Ali pa vmes govor fore, pa streljajo tarče. Veš, sam upgrade te tvoje boha scene. Yeah. Kao, ne sam, da komentiraš oglase. Pa ful dobro, dejansko vam potem Marko Žerjal shots fired. Je že imel daje. Mislim, wow, to se piše samo od sebe. Ta star. Maš začetek videa, ko komentiraš vse na bohi, pa pa vse to, kar si komentiral, kupaš, daš na strelišče, pa razstreliš. To ni tako slaba ideja, razen stroški, neverjetni. Eh. Ampak vse ostalo je pa kar cool. Kaj ti je zdaj važno? Da delaš dober content ali denar? Dejansko lahko tega živiš, nekako jim priješ finančno skozi, ali content in veselje v srcih ljudi. Veselje v srcih ljudi je najbolj pomembno, ne neki, veš, a božiček računa? Ne. Ne, kar pride in to je to. Exactly. Točno to, bod bolj ko božiček, Marko Žerjal. Prej sem vedno gledal nase in na to, da pridem nekako finančno skozi. Zdaj naprej samo še tuje veselje. Kjer kapitalizm? Ja, finančno skozi. Kakšne so to besede? Računi, položnice, nekaj take. Oh, bruho bom. Novak, ti si z nami, ali? Ja, kot malo starejši se seveda ne strinjam. Z pravkar povedanim. A tako, kaj pa je narobe? A streljanjem? Ne, streljanje je vredo. Ne, ti se v dobro ideja, shots fired, to mi všeč, do that. Ja. Ne izključuje se eno ali drugo, če delaš nekaj, kar rad delaš, ne, potem tudi prinese stranski efekt denar. Zato ni treba eno ali drugo delati. To je res, ni pa vedno nujno, da prinese, tako da... Ja, ja, ni nujno, ampak... Lahko delaš nekaj, kar te veseli in nimaš denarja tega. Ja, sam, ja, odvisno, no, odvisno, koga rabiš. Najlepša hvala poslušalci, da ste prišli na Alešov TED Talk. Uspeh in užitek z roko v roki. Delimo na svete glede podjetništva in pa tudi ugibamo, kaj so stvari, ki jih nekdo od nas izbere. In ja. Tokrat se navrsti jaz, da jaz nekaj izberem, če se ne motim. Čaki, lej, kar samovoljno je začel, Alešov. A si videl ti to? Ja, vidim, da nekamo ne gre, pa moram malo prevzeti inicijativo. A ja. A ti misliš, da je... Inicijativa to, ne, jaz to, hostile takeover jaz vidim tukaj. Ja, samo malo pomagam, samo vidim, da pač ni teh ogledov, kot bi jih lahko imel kakšen bolj uspešen kanal kot moj, pa hočem malo pomagati, da vidite, kako se dela stvar. Podcast tudi delaš? Sem imel tudi podcaste, staro mamo in z Janom Krojcerjem. A ja? Ki sva govorila o mamilah. Pa tudi te live streame delam, ki kar je dejansko razlika med live streamom in podcastom, razen to, da live streami so ful boljše plačeni iz nekega razloga. Kdo te pa plača za live streame? Ja, gledalci, kar mečejo ti denar. Se pravi, tak OnlyFans, Cam Horing je to v bistvu. Cam Girl, točno tako, ja, jaz sem Cam Girl. Enkrat sem pojedel limono za 100 evrov. A pa moraš kaj narezati? Denar. Odvisno, vsake toliko ti kar dajo denar. Yeah. In en fant je vsake toliko prišel, slow muzika, kar pogosto je prišel in mi vrgu 100 evrov. 100 evrov? Ja, 100 evrov v kosu, kar natle imaš. Alo, naslednjič, kaj delaš video, mu rečeš, ne še sem nama vrže na 100 evrov. Ne šeren ga, on je moj. Ne, delno. Ne gre se to tako. Ah. Je pa to pa vredo. A pa tako ti rečejo, da je za pojkej, pa poj ti dajo 2 evra, ali... Zelo poredko. Prvari samo dajo denar, pa kaj komentirajo, ali pa tudi sploh niče komentirajo, vsak tako, kar vržejo denar. To je noro, stari. Ja, ja. Ej, Aleš, a lahko to delava, plis? Ja, ne vem, ker niste live, fanti, samo live bi šli s tem, pa bi bil denar. Aha. Ja. Se pravi, živo je denar, ne? Ej, dejansko je ful na temu. No, vidi, to je bil ta poslovni del podcasta. Ja, zdaj pa moramo začeti, aby... Vi povejte očitno, če grem samo, to je cela frka, pizda. Poskusim nekaj premakniti stvar naprej, alo, kaj delaš? A, dober, ja, to je zelo slovensko, zaviranje napredka. Se ima prav, Aleš, a začnemo? Dajmo. Ok, a jaz začnemo, rečeva kar Žerjalo, ko on je tak proaktiven. Daj, ne, Marko Žerjal, začne. Ok, no, daj začni, tako, ko bi ti začel ta podcast. Začenjam, ste pripravljeni? Smo. No.
Dobar dan, draga poslušalka in dragi poslušalec, dobrodošli v podcastu A res tega ne veš, podcast, kjer ugibamo, kaj stvari pomenijo. Sašo, Aleš, sta pripravljena? Zelo smo pripravljena. Moš predstaviti sebe, moš povedati, kdo je še tukaj. Veš. A tega, kar smo prej govorili, to ne bomo nikjer uporabili, pa okay, to vse za stran. A vidim, da ti ni jasen, a si poslušal kakšen del? Ja. Tarantača je imel Brgant enkrat, ne? Ja. No, vidiš, poslušam. Ta boljši del si poslušal. Definitivno. Tam sem dejansko vedel, kaj bo, ker ali je temu goril že v Femičih, ali prav meni enkrat po telefonu. Ne znam, kaj ve te stvari, ampak kar ve jih in potem sem vedel, kam gre in me je zanimalo, ko bo izpadl z vami. Vse še en par sem jih tudi gledal še. The beauty of Bergant, on kar ve stvari. Ja, pa take specifične stvari, ne take uporabne, ampak take čudne pa. Če se sprašuješ, odkot on to ve, potem zgubi čar, ne? Ja, to je res, ja. Odkot, zakaj. Ali pa je resnično, ali pa karkoli, ne rabaš vedeti tega. Brez vezi detajli, samo prepusti se trenutku. Ja. Človek, Daš Armantni, človek na drugi strani je Marko Žerjal. Danes Marko ve, jaz pa, Sašo, smo pa nevedna. Točno tako. Kdo ali kaj je? McBain. To je nek McDonald's burger? Ni. Če je Mc neki, come on. Ampak ni McDonald's burger. Damn it. McBain. A je kaj povezano z McDonald'som? Ni. Ni, Mc ni. Jaz se vdam poj. Ja, jaz tudi, jaz tu. Nima, ne. Tako zanimivo, direktna hrano, stare, a? Kaj takega? Ja, ne, treba je živeti. McBain. Ne nujno dolgo, vidim. Kaj bi že un, je to un, ne, ni bil McBain, on je bil... Senator. Trump? McCain. McCain, ja. Ja, on ko bil predsednički kandidat, ne, ko je zgubil proti Obame, ja. Ja, ne, McCain, ja. McCain, ja. Samo on je zdaj že umrl, ja. Glih ni zdaj v teh par let nazaj. Ja. Good riddance. A je McBain nekaj ameriškega? McBain je nekaj ameriškega. A je oseba McBain? McBain je oseba. Evo, pol smo že skoraj tam. A je kaj povezan z našimi poklici? Ja, je povezal nekaj z našimi poklici. A McBain komik. Kaj pa so naši poklici, mogoče? Ja. Bom odgovoril prvo Novaku, McBain je komik. Okej, smo pa že manda res fertiko, ne da. A je uspešen komik? Dejansko, tisto malo njegove komedije, kar je bilo prikazano, je bilo zelo neuspešne, pravzaprav. To je se predvidevam, je še živ, a je že mrtv? Nikoli ni bilo rečeno, da je umrl, tako da še živ je. Aha, sam nekaj je zanimivega pri tem človeku, ni zdaj sam ta komik je, slab komik je in to je to. Je neka posebnost. Ni samo komik, bom tako rekel, to je samo en od njegovih poklicov. A je to neka Andy Kaufman scena? Ne. Mislim, a je na tem, ne da je njegova scena, je v tem stilu, kot je on imel te like različne, kaj je bil un, on je bil Andy Kaufman, pa je pa igral še un lik, kaj je bil že tist. Vem, kaj misliš, un, ko je pel, tip, samo se je klical. Ja. Tony Clifton. Tony Clifton, točno tako, bravo Novak. Ne, ni to. Ni to. Aha, on ima še nek poklic, on ne živi od komedije. Ne, njegov glavni poklic, po katerem ga prvo spoznamo, je nekaj drugega in ni komik. Pa je znan bil kot ne komik, kot nekaj drugega. Je bil poznan? Ja, je bil zelo poznan po svojem prvotnem poklicu. Kaj tako kot un model, kaj MMA fighter pa hoče biti komik? Neka ta scena, čeprav nikoli ni zelo jasno razložen njegov prihod v komedijo. A pa je dejansko fighter bil ali neki? Je dosti tepenje je delal, ja. Zelo se z nasiljem ukvarjal. Ni pa bil prav fighter ali kaj takega. Drugače, Aleš, mislim, da stareje misli tega. Michael McBixby, ali kaj že? Aha, to pa ne vem, kako že je un, kaj je friend od Rogan. Ja, taki se bo mogoče tepil z Logan Paulom. Ja, kaj je grozen komik. Nisem ga poslušal še nikoli v resnici. Aha, se pravi, ta je tudi neki ful nasilje imel, kaj je nek vojak, kaj je rekel, jem pa zdaj komik. Ne vojak, čeprav dosti krat je oblečen precej vojaško, ampak v resnici njegov poklic je bil nekaj drugega. Policaj. Točno tako, policaj. Policaj je bil pa rekel, jaz imam zgodbe. A to je nek ameriški Audič. Ne spominja toliko na Audiča, ne, čeprav je blond. Ja, ker Audič je bil policaj, ja. Zdaj pa radijski voditelj in komik, ne. Res je. Ne vem, če je enak bil prehod med poklici tudi za McBaina, ampak ja,
dejansko začel je kot policaj in potem se je pojavil kot komik. Aj, začel s komedijo, komik, mislim, aj začel kot komik, zaradi tega, ker je bil slab policaj. Definiraj slab policaj. Ja, da je ful ljudi nekaj ustrelo po narodnem, veš tak, a, fuck, sorry, moja. Ni bilo po narodnem, čeprav je pa dosti ljudi ustrelo. Kada je tako res, opi, pač slab policaj kot to, kar je zdaj bila kontroverzno v Ameriki, pač, da je, pač bil rasističen. Je bil morilski policaj, ne vem, če je bilo, bil rasizem v ozadju. Ampak bil ampak je, pač moril je ljudje, ali kaj? Kaj, serijski morilce, kaj? A je zdaj v zaporu ta model? Ni. Je, ni bil serijski morilec, je preprosto ubil dosti zlikovcev. Aha, se pravi, in zdaj ni več policaj, zdaj se ne ukvarja s tem. Mislim, da trenutno ne. Aha, pa to na svojo željo, ali je bilo tak, ne, ti ne moreš biti več policaj, stari. Samo v resnici ne vemo točno, kaj se zgodi vmes. In pa je bil komik. Ja, komik je pa kaj, stand-up komik. On nastopa okrog na odrih. Tako je. Vidi smo ga na enem odru. Na enem odru? Ja, in tam je delal stand-up. Smo ga mi videli, tako, to je znano. Po moje ste ga videli. Jaz bi dal kar rok v ogen, da ste ga videli, ko je delal stand-up. Ja, enkrat je imel stand-up, ali kaj? Mi smo videli samo en nastop, če imel več, pa ne vemo. A pa je to tako dejansko imel stand-up, ali ti zdaj to definiraš, zato kaj govoril? Ful, ne, ne, bil je stand-up. Stand-up. Definitivno je bil stand-up. Na Puh. Enem odru? Ja, na več ga nismo videli. Na enem odru kot... Na enem odru... Čak, sorry, sem si... Pač en njegov nastop je... Obstaja, posnetek. Obstaja, posnetek. Se pravi, videli smo ga ne v živo, ampak na YouTube oziroma... V živo ga definitivno nismo videli, ja. Aha. Je čaki, na kjerem odru, pa, mislim, ti gledaj to, da nepoznan potem ni bil na nekem večjem odru, to je bil na nekem brezveznem odru. Ni jasno definirano, kakšna vrsta odra je. Kaj? Pa na posnetku se vidi, da je na odru, ali sam ja. Pač, ali se sam postavil tako Jezus sred ljudi in začel govoriti. Vidi se ga na odru, definitivno se ga vidi na odru. A je tam iz policijske akademije poje. On tip? Ne. A, to je bilo dober. Ja, bil je policaj, je ful jih je bil. Ja, kama. E, del je ful zvoka z usti. Michael Winslow. On je bil v Sloveniji drugače, ni bil tam. Ja, jaz sem ga šel gledat, ja, ko sta bila tudi... A je bil dober? Ja, pač mislim, v imitaciji super, ja. Ja, torej ne nasplošno. Mislim, ne nasplošno, a veš... Ko te kdo vpraša, ej, kaj je lušna ta punca, ful je simpatična. Ha, ni, okej. Okay. Okej, se pravi, bil je komik samo enkrat in... Je, and he bombs. Samo en posnetek obstaja. In zdaj se ne ukvarja več s tem, ali kaj? Zdaj pač je nehal, ko je tist posnetek bil, oziroma ta nastop je naredil in rekel, ok, to ni za mene. Pravzaprav ne vemo zares, ker smo dobili samo en posnetek tega, tako da ne vemo potem, kaj se je zgodilo. A je ta posnetek bil na kakšnem roastu ali pa kaj taga? Ne. A je bil na kakšni stvari, ki ni nujna stand-up, pa je šel delati stand-up tam? Kot je razvidno iz posnetka, je on delal pač stand-up in to je to. V kaj, Comedy Store, ali Laugh Factory, ali kaj tanga? Nič od tega, ne. A lahko poveš, na katerem odru je bil, a to sploh relevantno, ali pač sem pač nek odr, tako da na pivo in cvetje. Ja. Ne zgleda, kot da je nek komedi klub sicer, ampak da malo namik, ni dejansko obstoječ komedi klub. A ja, to je sem film, on nastopil kot komik. Ja. Aha, on ni komik tak, da bi zdaj to delal, ampak je v filmu nastopil kot komik. Ne, McBain je komik. Ja. A v filmu je pa igral policaja. Ne. V filmu je bil McBain in policaj in v drugem filmu je bil komik. A ja, a je to risan lik. Točno tako. A ja, okej, zdaj mi je jasno. Risanka je to. V risani, eni mislim, da od najdlje trajajočih risank na točno svetu. Točno tako. Simpsonovi. Točno ja. Tako. Je noter lik McBaina, ki je parodija Schwarzeneggerja, če se ne motim. Drži. In... In to je McBain v Simpsonovih lik. Ja, točno tako. Njegov najbolj slaven line iz odra je That's the joke. That's the joke. A to ti si videl, kaj je v eni epizodi v zadju skus na filmih je cel kao njegov, ne vem, 10 minut njegovega filma kao se vidi. Ja, sem pogledal več teh posnetkov tisti, v zadnjih dneh. Kar za raziskavo. Ja, McBain je kar, oh, fuck, lepa, skriv si
Skriv, sam tako, da folk razume, koliko je to bilo skrit zdaj. To je bil film znotraj, se pravi, to je bil fiktiven lik, ki igra v fiktivnem filmu znotraj fiktivne risanke. Ja, če bi vi šli ugibati igralca, ki igra, jaz sem ful upal, da boste ugotovili, da je lik in da boste ugibali, kdo ga igra, ker to je bilo še toliko bolj smešno. Kdo ga igra? Rainer Wolfcastle ga igra. Zdaj pa se znajte. Oh, Jesus, to ni nič, to je hudo, to je hudo. To je bilo pa, to si pa kar zapletel zdaj, le. Svinja. Oh, hvala, hvala. Jaz se potrudim. In ko sem vedel, da boste rekli komik, tako sem vedel, da boste to rekli in da bo tako dobro delovalo in sem zdaj tako srečen. Oh. Ja, je, midva sem bila tako, kjer ga midva ne poznava, kaj se to dogaja, in zakaj samo prijme, ki samo McBain, sploh nima imena. Pa ta lik se pojavlja še v Simpsonovih, v večjih delih je. Ja, ja, ja. Ja, ja. Mi je žal, da niste šli v to smer, ampak tudi politiki bi v enem kratkem delu, to bi vas še bolj zmedlo. On je res svašta delal, to je en lik, ki se konstantno pojavlja v Simpsonovih v različnih vlogah. Večkrat gledajo isti film po delih. Ja. In je kar dobro. Okay. A nisem vedel, lej, bom, Aleš, tako kot vedno, bo v zapiskih in lahko klikneš video. Fantastično. Ja, McBain, hudo, zdaj vemo neki, to je pa še level deeper, ne. Jaz sem, kar smo želi zdaj okoli Božiča, ne, jaz sem delal Angels with Filthy Souls, je bil peti del tega podcasta, ki je tist video v sam doma. Tako je. Tist, ki gleda, veš, Merry Christmas, you filthy animals. Ne? To ki je bila cel škandal pri nas, kar je nekdo napisal nekam. Ja, to, kar je nekdo, ja, tako je. Ja, ker je nekdo to napisal, zato, ker to obstaja na internetu, pa so pa bili... Ne razumu referenc, nehajte. Nehajte, ne moramo. Prvo tista majca od Bad Religion, zdaj pa to. Grozen. Tako da kar verjetno. Ja, tako, no, tist je Angels with Filthy Souls, in to je bil en del, ampak ti si šel še en korak globje. Ti si šel še znotraj tega, kar je noter v enem filmu oziroma v seriji. Hodom, čestitke. No, zdaj vemo nekaj več. Koga več ne vabiti oddajo. Ja, zdaj te ne bomo več. Ne? To je to. Če bo sem bil pripravljeno še drugo geslo, ki pa bi bilo prav tako zanimivo za ogibati. To pa naslednjič. Naslednjič, ko te povabimo. Ja, mogoče naslednjička bo epidemija, tako čez... Tako je. Vela, ej, hodov, nekaj več vemo, prej definitivno... No, I guess sem bi jaz vedel, Aleš ni videl. Aleš, ti zres nisi, ne poznaš McBain na spokaj, okay? Ne poznam. Mislim, nisem se tudi kam vzel. Tist tak, švarcnegerski velik, tudi govori tako nekako. Yeah. It talks like that. Ja. Se bom pogledal. Cool. Inač, povejta, kje vajo ljudje lahko najdejo, če hočejo poiskati, pa ne zdaj nekaj znotraj videa, nekaj, ampak tako na neto, če samo pišejo, kaj morajo opisati, da vajo najdejo. Zame ful pomaga, če napišeš Marko Žerjal v Google, pa potem ti bo predlagalo YouTube, mojo stran in moj Instagram. In tam potem največ lahko spremljaš o meni. Recimo na mojem YouTubeu imam zdaj Admir Baltič Slaba družba, če lahko omenim. Za člane, koliko je pa članarina? 3 evre. 3 evre, to ni veliko, to je en kebab. Zelo malo. Mislim, zato, ker lahko samo enkrat plačaš, pa potem nehaš plačevati in pogledaš to stvar in za po moje se kar splača. A je to ni mesečna naročnina? Je, ampak pač za pogledati Admiru Special lahko samo enkrat plačaš, pa ga pogledaš, ne? Aha, pa se pol odjaviš, pa je tako to. In sploh ne zamerim, ker res se splača pogledati, tako da dejte ga. Sašo, kje tebe najdejo? Pa posod, nekaj na internetu sem napiš, tako kaj Žerjan rekel, Sašo starejo Google, pa boš skoraj zihar najdu, če boš pa najdu koga druga, pa tudi, mislim, le, tudi drugi Sašo ti stareti se zaslužijo vaš like. Aleš? Na Instagramu bi rad videl, da me ljudje najdejo, zato ker me še niso. Tak da Instagram. Odkrimo ga. Aleš je na novo odkril Instagram, on je starejši občan, tako da dajte ga polajkat, Samo če hodi Aleš na Instagram, potem očitno Instagram počasi bo šel za časom, ne? Če stari ljudje hodijo gor, poli konec. Zdaj okol praznikov bo objavljal sliko potice. Tako. Ja, ja, se to bi bilo super, ej. To bi bilo super. Tako da followajte. Zdaj sem je pa prav... Ja, potica je the best, ej. Dej, pa zdaj moraš objaviti potico. Ne znam potica narediti, mislim. Ne, se ne rabeš ti narediti. Reč svoje ljubezni, če naredi potico. Ko, tebe ne rečem, ali ko? Sašo, ti si rekel, da hujšaš, tak da jaz ne znam potico. Sašo, pust potico, niti je ne delat, niti je ne jest. Aj, potica drugače tako full hard. Full.
Fulma oreščkov, stari pa to. Tudi oreščki so kar redilni. Ja, ampak oreščki so kao dobre, ko so te ok maščobe kao oreščki, ne? Ja, če samo oreščke ješ. Če se oreščki skrijajo v potici. Ne vem. Nač, ej, hvala za vašo pozornost. A moramo lepe praznike zaželjeti? Ljudje lepe praznike. Smo že v drugem letu, veš, zdaj smo že januarja. A smo že? Srečnega pozdravega. Srečnega pozdravega, ja, ljudje. Srečnega pozdravega. 2.21 bo boljš. Fajn bote, ljudje. Čau. Uživajte. Čau.